Glasba za življenje je naslov dobrodelne prireditve, ki bo v sredo ob 19. v Narodnem domu Maribor. Pripravljajo jo Lions Club Maribor, ki se že dolga leta prizadeva za pomoč ljudem. Dobro jutro želim Srečku Mlakarju, predsedniku Lions Kluba Maribor in profesorju doktorju Andreju Polajnarju, sicer predsedniku organizacijskega odbora za koncert. Dobro jutro želim obema. Eno izmed pomembnejših načel Lions Kluba po svetu je načelo varnosti. Kako so ga Lionsi to načelo varnosti razumeli včasih in kako se to načelo varnosti razume danes? Lions International je bil ustanovljen leta 1917 v Ameriki in beseda Lions nima pravega pomena vezano na leve, temveč pomeni liberty, intelligence, our nation safety. In takrat se je to nekako drugače razumelo, in sicer, ker je šlo bolj za varnost po prvi svetovni vojni oziroma med prvo svetovno vojno, po vojni, v drugi svetovni vojni, predvsem pa v Evropi, gre pa tu bolj za humanitarno dejavnost, ki je bila torej že prej nekako vgrajena v te načela, ta načela lionizma. Po vojni pa predvsem gre za pomoč slepim, slabovidnim in ostalim, ki so kakorkoli potrebni pomoči humanitarne, zdravstvene in ostalih vrst pomoči. Bo v prihodnji pomen Lions klubov in vam podobnih organizacij še toliko večji? Jaz mislim, da namreč potrebe po pomoči so iz dneva v dan večje. Stalno je prisotna ta dejstvo, da je kriza vedno močnejša, ne samo pri nas, tudi drugje. In ljudje se dnevno oglašajo z prošnjami za pomoč, takšno in drugačno. Je to tudi edini način, kako zaznavate probleme v družbi, da se ljudje oglašajo ali tudi... Oglašajo se ljudje, pa tudi sicer vsakodnevno se vidi na cestah teh klošarjev, brezdomcev, potem potrebe po humanitarni pomoči ljudem, ki imajo zdravstvene težave, potem imajo težave z vidom, sluhom in tako dalje in razne poškodbe. In te prošnje in zaželje prihajajo tudi na naš klub, kako tudi na ostale organizacije. Nekje sem prebral razlago, da ljudje iz višjih slojev družbe zaradi načina življenja in druženja med sebi enakimi dejansko ne morejo zaznati krize ljudi, ki so v stiski. Bi se lahko s tem strinjali ali lahko popolnoma zavržite? Ne, s tem se ne moremo strinjati, to ni res. To ni res. Kriza se zazna na vseh nivojih in vsi člani te družbe oziroma slovenski in nasplošno zaznavamo te težave, ne samo, da bi bili neki višji sloji tu izolirani ali pa imuni do tega. Tega ni. Vi ste očitno, več kot očitno zaznali težave in probleme, zato boste tudi prihodnjo sredo organizirali koncert. Komu bo namenjen? Ja, letošnje darovanje ali zbiranje sredstev in pa darovanje tega zbranega denarja je namenjeno 20-letnemu dekletu Katji Koletnik, ki že praktično od rojstva boleha za za bolezen na pljučih, ki ima za posledico, da je njen razvoj bil tudi upočasnjen. Ona hodi zdaj v neke posebne računalniške šole v Kamniku, da je blizu zdravstvenega okolja bolnika, kjer ima nenehno kontrolo. No, to deklico nam je priporočala Zveza prijateljev mladine, gospa Jožica Mikič, še posebej aktivna gospa in kolikor sem jo zdaj letos spoznal, zelo poznana tudi kot humanitarna oseba v slovenskem prostoru. In ko smo mi tale predlog dobili, smo ga na naših sestankih pač osvojili in zdaj vse sile napenjamo v to, da bi nabrali čim več teh sredstev. Moram pa reči, da tale stvar teče že kar od jeseni priprava na tole. Kar ko je začelo Lions leto,
začne se sicer septembra, ampak o tem smo se začeli pogovarjati že pa oktobra. Seveda bo na tem koncertu nastopilo kar nekaj zelo znanih oseb, jih boste vi našteli ali jih naštejem jaz. Izvolite. Maja Kevc, Jure Ivanušič, skupina Bambola, Oto Vrhovnik, Boštjan Bračič, Marko Grobler, pevski zbor Hugo Wolf in Brin Bernatovič bodo nastopili naslednjo sredo v Narodnem domu ob 19. Vabljeni verjetno čisto vsi. Prav gotovo. In stopnice so dostopne v infocentru IPK-ja oziroma Maribor 2012 in pa uro pred predstavo v Narodnem domu. Samo še čisto na kratko, so se vsi nastopajoči odpovedali honorarju? Točno tako. Čudovito. Točno to je, tako. Vsi pridemo. Najlepša hvala za obisk v studiju in pogovor. Naj uspe in pomagajte še komu. Hvala lepa.